Ahoj. Čau, čau. Se zopet iz narave povezujem. Zadnjič Tjaša napisala, da sem kot gozdna vilinka. Mislim, da je to kar držalja. Božujem gozdi in res najrajši sem v gozdu, tako super fajn je. Še malo počakala. Kako je lušten. Danes sem rekla, bom brez slušalka, da se še malo okolice sliši. Ptički, veter. Prav lušten je. Upam, da bom videla vse komentarje. Se vidim? Pozdravljene. Pozdravljeni. V bistvu danes sem se odločila, da malo razjasnim tako na telesu, s čim je povezan. Predvsem zato, da ker če ozavestimo, če vemo, lahko potem je odločitev oziroma naša izbira, da delujemo drugače v bodoče. Ne? Torej, opazila sem recimo, če imamo napeta ramena oziroma hrbet in tako, to pomeni, da nosimo bremena, bodi si svoja, bodi si od drugih, recimo družine in tako naprej, če nas skrbi za njih. In kar je fajn narediti takrat je v bistvu, da se fajn, ne vem, stresemo, malo poskačemo, ne vem, zaplešemo kakorkoli, da v bistvu damo iz sebe to napetost, ne, ta krč, v bistvu, da malo sprostimo. Potem je fajn tudi napisati, recimo misli, da si spravimo v red, ne, da dejansko napišemo, kaj nas obremenjuje. In s tem, ko fizično damo na papir, v bistvu sebe tudi razbremenimo. In potem ugotovimo, da v bistvu to sploh ni naše in ni na nas, da se ukvarjamo s tem. Ker vsak posameznik rešuje stvari pri sebi. Ne. Načeloma, mislim, mi ne moramo rešiti sveta. Ne. Ko mi še sebe, v bistvu še sebe pomagamo, kaj šele do drugim. Ampak ja, v bistvu je fajn, da to prvo damo ven iz sebe, ne? Da sploh vidimo, kaj, ne? Da tudi drugič mogoče malo drugače pomislimo, v bistvu, zakaj sploh razmišljamo o tem in tako naprej. Če imamo recimo kakšne bolečine ali pa nasplošno, če se nam zdravje malo poslabša, utrujenost in tako naprej, pade energija. To je vse znak, da smo malo pozabili nase, ne? Da smo šli izven sebe in da smo zopet neke druge, da smo spet zopet v nekih drugih, Barbara, zdaj maham, da smo v bistvu zopet v nekih drugih energijah, ne? Da pač nismo v svoji energiji in da smo, in kar je fajn, je to, da se vrnemo nazaj vase. Recimo jaz ponavadi kar potih ali pa na glas parkrat izgovarjam svoje ime. In to me je ful pomaga v bistvu, da sem pol spet v sebe. Ne. Potem recimo imamo tudi, to je v bistvu vse na nek način nas spravlja v stresno situacijo. Ne. Tako da ni fajn za naše počutje, niti razpoloženje, kakorkoli, ne. Druga, ok, to sta te dve stvari, potem recimo še, kaj bi bilo še kaj takega, če mogoče, ja, nasplošno zdravje in počutje je, zmeraj je v bistvu to, ne, da v vsakem primeru pač pozabimo nase in v bistvu poanta v življenju je, zato smo na zemlji, da doživljamo sebe, da skrbimo zase, da se negujemo čim več, ne.
Potem tisti, ki so okrog nas, nam bo enostavno sledili, ne? V bistvu tisti, ki imajo podobno vibracijo. Seveda družina je zato, dobimo primarno družino zato, da si pomagamo med sabo, a ne? Recimo, da imamo vse nekoga, kateremu stečemo ali pa objem, pogovor in tako naprej, ne? Zato nas je več na zemlji, tako da ne rabimo vse sami, a ne? Absolutno ne, tako da pač sodelujemo, ne? In se dopolnjujemo, to je res zanimivo, kako smo vsi povezani. V bistvu meni je predvsem pomagalo tudi to, da sem bolj lahkotna postala v življenju, ker sem začela verjeti v angelčke, ne. Pač nima veze, jaz pravim angelčke, ampak neka višja sila, neka višja energija. V bistvu dostikrat sem si polkrat tako rekla, ok, predajam vam vse skrbi, razbremenite me in tako naprej, ne. Tako da res tukaj se ful pozna, kaj verjamemo, in to nam lahko kar pomaga, ne. Da dejansko vemo tudi, da nam neka višja energija krije hrbet, ne, da nismo sami in da nima veze, kako je, kaj je zdaj, ne, zmer se bo vse rešilo, ne, in to je to, ne, da dejansko. Živa Mateja, pozdravljena. Dobrodošla. Sem vesela, ker se tako prebrušte. Tako da ja, to se mi zdi, da kar pomaga, no, pa tudi recimo, ker smo, ne vem, če koga srečamo pa tako, ali pa mogoče preberemo v časopisu, na internetu, ne vem, vidimo kakšen oglas, pač nima veze, ne, tudi, ker smo v megli, ker nam nič ni jasen, to je vse okej, ne, pač je vsaka situacija okej, mi smo v procesu zdravljenja in pač smo nežni do sebe, da se objavimo, vse je v redu, ne, ker vse pride pač zaradi naših prejšnjih, ne, obnašanj in razmišljanj in tako naprej, pogledov na svet. Tako da dejansko pač to je to, ne, da res zanimivo, no, kako to vse pride, ne, in mogoče neka beseda ali pa ne vem, neko slikco vidite, aha, ok, to je s tem povezan in se vam kar razjasni naenkrat, ne. In ponovadi se razjasni, ker smo sproščeni, tako da tukaj je fokus, ne, da čim več delamo na tej sproščenosti, čim več takih stvari počnemo, recimo, ne vem, mene sprošča narava in gremo vsak dan vsaj pol ure do 1 uro, če ne še več, no. Ampak ja, nima veze, da gremo v naravo in ali pa, ne vem, mogoče imate vi ples ali pa kreativa, ne, kreativa je zmer, recimo pri meni je bilo to pacanje barv na platno ali pa kamne, tako da je kaj takega, ne vem, fotkanje, pač ful se najdemo v tem. In kreativa nam tudi zmeri pomaga, ne, da se tudi sprostimo in razbremenimo in pozabimo, pač v tem smislu, da res skrbimo za to, da se odločimo, da ok, se bomo zdaj boljš počutili in da bomo sproščeni. In to je to, ne, in bolj, ko smo sproščeni, bolj, ko uživamo, več kaj tega, potem si tudi telo in si zapomneta, ne, in dejansko potem tudi privlečemo še več tega, ne, tako da je fajn, da imamo tukaj fokus in si ustvarimo lepe trenutke, ne, tako da ja, zanimivo, ne. Hvala, ker ste poslušali, to bo to zaenkrat, no, se veselim naslednjič. Tako da ja, no, bom poskušala se prej kaj najaviti, no, zdajle dvakrat je bilo bolj spontano, pač mi je ok, no, kdor se pridruži, vsekakor je pa posnetek shranjen, tako da kadarkoli lahko ponovno pogledate in ne, ponovno zavestite to jasnost, ja. Tako da skrbite zase, negujte se čim več, držite se in vi ste prioriteta v svojem življenju, vi ste v bistvu center, ne, vi ste glavni igralec, tako da ni to zanimivo, no, ker enkrat začnemo na tem delati, vse več tega pride, tako da si potem začnemo tudi drugačna vprašanja postavljati v življenju in vedno pridejo odgovori, vedno, ko smo odprti, tako da samo odprte srček in to je to, ja.
Tako da hvala in se naslednjič ujamemo, a ne? Rada vas imam, pa lepo bodite. Čau!